Hvala Jezus in Marija, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Če damo Boga v svojem življenju na prvo mesto, so zagotovo vse stvari na pravem mesto. Predvsem bi gledalci povabil, da molijo za svetost duhovnikov, redovnikov in prav na željo gledalce oddaje Pot poti. Sem danes jaz v nadškofiji Ljubljana, v župniji svetega Jakoba in tukaj lepo pozdravljam tukajšnjega župnika Patra Jožeta Boko, živi v naši domači oddaje Pot poti. Pozdravljene, lepo pozdravljene vsi. Vesel sem, da ste z nami. Kako vas je pa Bog poklical v duhovni poklic? Ja, to je dolga pot, ampak zelo po sebi, zelo enosmerna. To se pravi, so nekateri, ki bodo pripovedovali v svojem duhovnem poklicu, kot o nekih borbah, kakor o nekih velikih odločitvah, tega v mojem primeru ni bilo. Ne. Jaz sem bil doma že iz Ljubljane, oče bil sodnik, mama učiteljica in smo bili verna družina. Potem sem se pri svetem Jožefu, pri jezuitih, sem se vzgajal kot v dijaški kongregaciji. Hodil na ljubljansko klasično gimnazijo, kjer je tudi bil krščanski duh. Potem sem bil ministrant in sem veliko se zanimal za misijone. To je bilo moje glavno zanimanje kot mlad dijak. Sem poznal vse slovenske misionarje, kje so, kaj delajo. Torej spremljal sem njihovo delo in potem sem normalno nekega dne tam po obhajilu pri Uršulinkah sem se nenadoma spomnil, no? Zakaj pa ne bi jaz sam tudi bil, če že toliko o drugih govorim. No in tako sem se že kot, torej to je bilo v 7-8 razredu osnovne šole, gimnazija takrat bila nižja, sem se odločil, da bom postal misionar in to je bilo jasno, da tudi jezuit obenem. To se pravi nekako tako bi šlo misionar, seveda jezuit, nisem imel druge praktične izbire, ker sem se pač vzgajal pri jezuiti, sem jih poznal, pa se zanimal
da bi se pridružil bengalskim misionarjem, jezuitom v Bengaliji. No, potem v Bengaliji se ni dalo, potem sem prišel do Zambije po navodilu patra, vrhovnega predstojnika, ker Zambije takrat, ko sem prišel v Zambijo, 1966, je bila polna želja po hrščanstvu in ni bilo več irskih misionarjev, zaradi železne zavese ni bilo več poljskih misionarjev. Tako da je to prišlo kot naročeno, da so nekateri iz Jugoslavije, ker se je takrat meja že nekako odprla in sem šel torej v Zambijo in tam preživel 14 let. Po 14 letih sem pa dobil pa navodilo od patra vrhovnega predstojnika, da naj se vrnem, ker me je imenoval za provincijala jezuitske province tukaj v Sloveniji. Zato sem tam misijonsko polje zapustil, čeprav bi tam do konca seveda ostal. Verjamem, da bo oddaja zanimiva, ker vas tudi kaj o misijoni povedali, predstavili nam župijo, predstavili tudi vaše knjige. Potem je nekaj tistega, kaj je tisto, da ste prav, zakaj pravzaprav ste izbrali red jezuitov na Krapu? Ja, jezuiti prvič so red, ki sem ga poznal, ker sem pri njih torej bil v kongregaciji, to zbravi od prve gimnazije do konca šeste, ko sem potem vstopil. Ne? Do konca pete pravzaprav, ko sem vstopil. 5 let, ne, sem jih poznal. To je ena stvar. Drugič, jaz sem poznal misijone, misionarje, predvsej vse, vsa življenje pise, vse, kar je bilo dosegljivo. In ni nobenega dvoma, da so jezuiti prvi misijonski red v Sloveniji. Da oni so pa izrazito. Tudi so oni edini imeli neko tako imenovano, kako neko pokrajino, Bengalijo. Ne? Zpravi, imaš neki cilj tam okrepiti posadko, ne? Ki tam dela. Potem pa tudi, mislim, da je meni jezuitski red najbolj ustrezal po teh raznih vidikih. Sem poznal nekoliko tudi malo frančiškane, ker sem doma iz Šiške, pa sem šel ministrirati mimo frančiškanov stalno. Mimo sem šel tako, ampak me to, torej jeziti so me pritegnili, posebej še zaradi Bengalije. Tukaj si tudi župnik v župniji svetega Jakova v Ljubljani. Kakšen je pa utrip župnije svetega Jakova v Ljubljani? Župnija svetega Jakova je prvič je mestna župnija, torej ni podeželjska. Drugič je župnija glavnega mesta, Ljubljane, ki ni kakor nekatera druga mesta. In tretjič je prav v samem centru Ljubljane, to se pravi, tu, kjer sem jaz, pa v teh najožjih župnijah v središču Ljubljane, to je, tu je središče slovenske nevere. Ne? Pravzaprav tu so tisti, ki so voditelji v glavnem tega našega življenja in tudi, ker se ne izjasnijo kot neki kristijani, v glavnem tu je veliko ateistov. Ne? To je veliko nevere in mi je prav všeč, da sem tu. Mi je prav všeč, da sem tu. Da nekako to malo čredo nekako zbiramo. Imamo pa v tej čredi, ki je mala, imamo pa seveda vse svoje slovenskega naroda, pa naše družbe, imamo zelo preproste ljudi, imamo Slovence, imamo Hrvate in preseljence, torej ali krvi hrvaške, ne, in tako bosanske. Potem imamo izobražence, imamo ljudi, ki so vplivni tudi v civilnem življenju. Imamo izobražence, kar lepo število. Torej naša župnija je po nedeljnikih malo številna. Število naših nedeljnikov, kako jaz dajem v poročilo, letno poročilo, na poprečno nedeljo pride 220 ljudi in imamo za njih 3 maše. 2 dopoldne, 1 popoldne. 220 ljudi
prebivalcev, računamo okrog 4500. Od prebivalcev na tem področju župnije računamo, to je pač kalkulacija, računamo mogoče kakšne 65% je katoličanov. Torej, to so naši procenti. Na koncu pridemo do tega, kar je splošno recimo za mesto Ljubljano, da približno 10% krščenih katoličanov ima res neko bolj redno zvezo s cerkvijo. Ne rečemo, da drugi niso kristijani, ampak nimajo tistega navdušenja, da bi bili združeni z občestvom po redni nedeljski maši in poznavanju občestva, sodelovanju in tako naprej. Katere skupine pa še delujejo po vaši župniji? Ja, pri nas je gotovo najvažnejši župnijski pastoralni svet. In še prav nedavno je gospod nadškof Stanislav Zore prav nekako posebej bil zadovoljen, ko je videl popis članov našega župnijskega pastoralnega sveta, ker sem mu moral poslati kosce župnije. Iz tega župnijskega pastoralnega sveta se vidi, da imamo ljudi vseh kategorij. To so preprosti ljudje, pa so profesori, pa so politiki, ne, tudi zelo vplivni in strokovnjaki na raznih področjih. Torej imamo vsega. Mi smo res ogledalo te družbe, ki je tu v centru, v središču Ljubljane. To je ena velika prednost. Druga prednost je, da je popolni mir pa soglasje. Pri nas ni nobenih taborov. Ali. Čeprav se ljudje, verniki, v recimo političnem življenju opredeljujejo na raznih področjih, so vplivni v raznih recimo strankah. Ampak to se ne odraža v naših kakršnekoli napetosti. Zelo se imamo radi, no to je. In mislim, da je to vloga tudi župnije in župnika. On bi moral biti kot enoča, on ni na strani tega ali onega. Ne? Mislim, da je to ena taka značilnost. Potem druga taka značilnost je, da se med seboj vsi praktično poznamo in imamo tudi takšne prostore pod župniščem v kleti, kjer postrežemo vsako nedeljo po maši s kavo, čajem, pecivom, da se tam po vsaki maši srečujemo in se na ta način med seboj spoznavamo. Kdo vam pa še pomaga pri pastoralnem delu? Pri pastoralnem delu imam še patra Ivana Rampreta, ki je imenovan za pomočnika, da on sodeluje pri snemanjih za Vatikanski radio. In tisti, ki je na snemanjih v nedeljo, verjetno ni veliko v župniji. Vendar, kadar more, on prevzame katero mašo zjutraj, v nedeljo. Če pa ne, pa pomaga tudi pater Lojze Bratina, ki je tudi v naši hiši. Tako da smo kar lepa pastoralna ekipa. Lepo. Kako pa vidite vašo mladino v župniji? Ja, mi nimamo nekih mladinskega takšnega zbora, srečanja. Sploh opažam, da tipičnih mladinskih skupin, to se pravi recimo srednješolcev, to so ta mladina, da teh skupin ni več. Torej, najbolj izpostavljen del so dijaki. Najtežje je pravzaprav to dobo nekako na neki način animirati. Lažje je študenti, ker se udejstvujejo. Ja, udejstvuje pa se eni in drugi, predvsem pa te recimo izobraženci, mlajši pa to, pa študentarija, v teh pevskih stvarih. Imamo kar nekaj teh pevskih skupin, ker imamo, hvala Bogu, veliko prostorov. Župnija Svetega Jakoba je obdarjena s prostori. Ne, da bi bila sama po sebi v začetku, ampak smo to skozi leta. Ne? Jaz sem tu že 25 let župnik. In v tem času smo recimo uredili dvorano, pa tako imeno sobo srečanj, pa pevsko sobo, pa skautsko sobo. Ne? To se pravi, so pa klubske prostore. Imamo torej prostore, kjer se lahko združujejo
kakor pa želijo. Ne? To je recimo pevske skupine, pa imamo svetopisemsko skupino, pa imamo župnijski pastoralni svet in kar je pa nekako, kako bi rekel, ena hrbtenica, so pa družine. Imamo družinsko pastoralo v smislu, imamo tako skupino mladih družin, rečemo mladih, ne? Zdaj, tiste, ki imajo manjše otroke in se zbirajo redno po svojih domovih in jaz sem zraven z njimi. To je, če vzamete, da je to pet družin, to je že neka taka elita, rekel bi, ki stalno sodelujejo, ni nobenega problema v cerkvi zabranja in tako. Ni treba nobenih popisov, spiskov in tako. To se kar sami, kdorkoli, teh je na razpolago, dobrih bralcev in tako. Kot vidim, je župnija živa, prej ste menili tudi z družino. Kako pa vidite družino v župniji oziroma nasplošno v teh težkih časih? Ja, tisti, ki imajo otroke, tisti so prvi, ki jih moramo zelo dobro razumeti. Moramo vedeti, da kdor ima otroke, in jaz imam ministrante recimo, pa njihove družine. In si vedno govorim, da moram biti usmiljen, v smislu razumevajoč. Da ni več kot včasih se je zdelo župni pokliče pa pride. Tega ni, ker današnji mlad človek ima že, tudi on že razparceliran svoj dan. Danes je tudi šolar, pa seveda študent, on ve, kaj bo delal popoldne, kaj bo delal zvečer. Torej, tu je en odnos, ki je nujno potreben, da imamo razumevanje za mladega človeka, da ga ne poskušamo siliti ali obremenjevati, ampak da mu pokažemo, da nam je všeč, da je dejaven pri športu, recimo, ne? Pri nekih kulturnih dejavnostih, kjerkoli so, v petju, da to podpremo, da mu torej damo veselje, ker vidim, da so te naši otroci pa mladina so zelo zaposleni. To ni mladina brez dela. Ste napisali tudi kar nekaj precej knjig, pa bi vas morda prosil, da nam jih na kratko predstavite našim gledalcem. No, bom začel tukaj. Tukaj je knjiga, ki je bila izdana, kako vidite, raznoživljenina. Takrat, ko še ni bilo mogoče katoliških knjig tiskati. In tu imate, to sem napisal kot šmarnice 1964. leta. O, lepo. To je moja taka prva knjiga, ki se je napisana takoj za šmarnice. In se jo brali po vsej Sloveniji, vse škofija. In to so misijonske šmarnice. To se pravi, in nismo mogli drugače tiskati, kot da smo dali fotografu in potem na mladine pa lepila. To je doba 64. leta, ki je recimo ta novi val mladine ne razume, ne ve. In tako, se mi zdi malo smešno, to je primitivno. Ampak brez primitivnosti ne bi bilo ničesar. Tudi to, da smo, vidite, to je, kar smo lahko naredili za platnice. Noter sem pa to sem pa dobil tiskarja, ki je notri naredil. To prva stran, ampak tudi tu smo že lepli. In ko je to išlo, 64. so to takoj dobili v Argentini, naši izseljenci, in so takoj izdali v lepi 67. Čez 3 leta je šel v Buenos Airesu. Oni so pa to že izdali lepo tiskano in dali so svoje lastne fotografije. Tako da je že takrat, 67. je že bil tisti neki most med nami in argentinskimi Slovenci. Potem napisal sem iz Sončne Zambije, to sem pa, ko sem prišel v Zambiji. Pač svoja opažanja, dogodivščine in o cerkvi, o kulturi, tako je, to je prva iz Sončne Zambije ena.
Vidite to, naslovna stran, to je znamka. To so štiri znamke. Uh-huh. Iz štiri znamk je, smo se, kako je sestavljena ena, ne? In to je bila, to je bil nastavljena naslovna stran. Iz sončne Zambije. Potem pa sem še številko dve iz sončne Zambije. To bom poznaje. Tu so pa Viktorini slapovi. Viktorini slapovi, ki so nekaj čudovitega na reki Zambezi v Zambiji. In tukaj pa prizor, kako imamo Birmo. Ne? To je vse, to so vse odrasli, ki grejo v Birmi s svojimi mame, svojimi dojenčki na prsih in tako dalje. Torej, to so dogodki, ki... Jaz sem imel neko leto 600 krstov v Lusaki, v glavnem mestu. Se pravim, moral bi živeti več kot 100 let, da bi imel toliko domačih v Faranu, pa nimam 6 domačih na leto. Moral bi 100 let živeti, pa ni treba, no. Potem podobe in obrazi Galerije življenja, to pa je knjiga, išla tudi v vednostno v Dravlah. In v tej knjigi 2013. leta sem opisal tudi marsikaj svojega. Ne, zato je podobe in obrazi Galerije življenja, moje galerije. Tudi noč sem objavil neke svoje pesmi, tudi svoj sonetni venec, recimo, no, to ga vidite. Tako. Pa še več svojih pesmi, ravno tudi zaradi tega, da so nekje ohranjene. In potem pa spomine na razne, recimo, Jože Cukale in tako dalje. Potem to Frančišek Ksaver Ignacijo Prijatelj. Sveti Frančišek Ksaver je bil največji misionar za svetim Pavlom, nam tako znan. In je bil sodelavec svetega Ignacija, je razumljivo, in je bil apostol Indije, razumljivo, da je to knjiga, ki mi je bila pri srcu, da sem napisal njegov življenjepis. In sem bil trikrat v Indiji, zato da sem hodil po teh potih, sem pogledal stvari, iskal dokumentacije, da je 1990. leta je to šlo. Potem pa in šli so po vsem svetu. Mi nimamo nobene publikacije v Sloveniji, kjer bi bili opisani slovenski misionarji. In potem sem šel v to, v izdajo na take knjige 87. 1987. Pri tem sem pa si tudi imel sodelavca in to je bila Nelka Vrtot, Matej Metlikovič, slikar, in Boža Pleničareva, ki je bila pri arhivih in knjižnici, mi je pomagala z literaturo. In tako smo napisali, no, sem za vsakega misionarja, misionarko, ki je takrat bil v misijonih, slika življenjepis in nekaj o tisti državi, tako da to je zdaj že ostala lahko temeljna informacija, ki je tudi več ne bo, ne? Noben ne bo več pisal verjetno tako lahko dobil o posameznih nekdanjih misionarjih. Tako, to je čudovito. In ko sem bil v Indiji, sem pa napisal pogovor ob Gangesu. Indija je pa vedno bila nekako v mojem srcu in sem opisal bengalski misijon, to da ne gre v pozabo. Ne? Tam je bilo 36 slovenskih in hrvaških misionarjev in misionar, bengalski misijon. Torej, o njih sem pisal, pa še potem nekaj o indijski kulturi in podobno. Tako to je Ganges. Tudi kakšen pogovor ob Gangesu bi se dobil, Frančišek bi se dobil, pa podobe in obrazi. Medtem, ko on je starejše, pa največ je šlo. Kakšni so pa spomini na misijonsko delo v Zambiji?
verjetno v toku te oddaje se vse ne bo dalo strniti, ampak tisto glavno pa verjetno. Ja. Prva misel je gotovo ta, da v misijona ne gre samo tisti, ki ima misijonski poklic. Misijonsko delo je lahko zelo nevšečno, če nimaš poklica. Ker misijonsko delo je delo neprestane prilagoditve. To ni toliko utečenega, kako je v naših že ustaljenih kulturi in civilizaciji. Posebej, da to sem jaz, ja tam prišel, to so začetki masi česa, ne, organiziranja. Torej, in mora imeti torej, misijonski poklic, da ve, kaj je, da je pripravljeno vse, da ne gre za nobeno osebno afirmacijo, da ne gre za to, da bi navduševal svoje osebne prijatelje, kaj se on dela, neki podvig pa to. Torej, to je mora biti popolnoma odpisano. Drugič je pa to, da zdaj delo v misijonih je že popolnoma drugačno, glede na razne države. Indija, na primer, ne sprejema več misionarjev. Torej, tja ne gremo več, ker imajo že svoje duhovnike, imajo veliko bogoslovcev in tako dalje. Tudi redovnike, recimo iz Viti, to imajo razvejane province. Ne? Drugi, če gremo v tako državo, kot je Zambija, gremo lahko samo še, če imamo neko posebno poslanstvo. Zato, ker oni imajo že sami po 17 novih maš na leto, ki jih mi Slovenci nimamo. Se pravi, to je Zambija in njihova. Vsi zambijski škofje, 9 škofov, to so Zambijci, domačini. Škofje domačini. Bogoslovi, vsi profesori domačini. Torej, tam mi nimamo več kaj iskati kot misionarje, da bi se domišljali, da bomo mi zdaj začeli nekaj. To oni zadelajo. Cerkev je že podomačena. Razen, če je kakšen tak, recimo, profesorski poklic, naprimer cerkvenega prava, nekdo, ki bolj pozna cerkveno pravo, da jim lažje omogoči ta prehod, ne? Domača cerkev pa univerzalna cerkev, da bolj jih pouči o teh mednarodnih razsežnostih na bogoslovju. So pa neki drugi kraji, kjer je pa misionar čisto, kot je torej Zahodna Afrika, kjer je potrebno kot nekoč. Ne? Tako da v Zambijo zdaj ne grejo malo misionarje. Kakšni so pa spomini na Indijo, ko ste jo premenili? Na Indijo pa najlepši. Ja, mi je pri srcu Afrika, ampak Indijo sem vedno imel najbolj pri srcu. Ne vem zakaj, ampak Indija je tudi že država, kjer kristjani sami vodijo svoje stvari, tako da tudi v Indijo več ne hodimo. Lepo pa je bilo, tam sem spoznal patra Jožeta Cukaleta, zadnjega bengalskega misionarja. Tam sem občudoval, kako je to mogoče, da je ta peščica 36 slovenskih in hrvaških misionarjev in misionark. Takrat smo bili kot bratje, ne? To je bilo vseeno. Kako so oni na tem področju, kjer je veliko muslimanov tudi, kako so spostavili misijonske postojanke, kako so bili delavni, kako so tudi relativno mladi umirali. Torej tako, tam okrog 65. leta recimo, to so leta, medtem ko no, mi navadno živimo dlje, ne? Tako da sem to spoštoval in patra Cukaleta, on je pa zadnji bengalski misionar, sem bil pri njem, tako da sem od njega marsikaj zvedel, slišal, hodil po vseh postojankah z njim, on mi je to eno, zato sem lahko pisal, zdaj tega praktično nišče več ne bo verjetno takega spremljalstva, noben več ne more dobiti, ki bi bil živa priča vseh teh naših misionarjev, kot bi pater Cukale. Ja. Je pa verjetno, če primerjamo sveto mašo, tisto poučevanje veruka, ki ga poznamo v Evropi, v Sloveniji, v misijonih, čisto nekaj drugega, verjetno tudi sveta maša,
traja po par ur. Ja, torej najprej evangelizacija, ne, širjenje vere je pravzaprav predvsem v rokah katehistov, ker je popolnoma nemogoče, da bi duhovnik hodil okrog teh raznih postojank. To je, ampak pravzaprav je duhovnik je tisti animator širšega verjetno področja, kjer animira in pošilja v katehetske šole katehete. Torej, to je gotovo ena od glavnih stvari. Potem v misijonih so tudi važno, da so redovnice, ker v afriški kulturi moški ne more biti tako lahko vzgojitelj teh punc, recimo v šolah pa to ne gre. In zato, recimo, smo tudi mi imeli sestre, ki so vodile dekliško gimnazijo. Marianisti iz Amerike, redovniki so vodili pa gimnazijo za fante. Tako sem v župniji, kjer sem bil župnik, sta bili dve katoliški gimnaziji, vsaka okoli 1000 dijakov, dijakin. In to je cela aparatura, ne. Ampak to je bilo, ne, ženska so imele zgoro ženska, moški s fantov so imeli pa moški v glavnom, ne. In potem vsak profesor dobi svojo kočico, ne, hiško, hiško, lepo. Tam lahko živi, če je družin, če je poročen z družino ali kakorkoli. Torej, zato je poskrbljeno na zelo visoki ravni. No. Misijonski profesori na naših šolah so dobivali od države 80%. 20% je morala pa plačati škofija in tudi so infrastrukturo, torej poslopja so bila last cerkvena, je morala cerkev skrbeti, za plače je pa država prispevala 80%. To menjam zaradi tega, ker večkrat govorimo o tem odnosu, ne, cerkev in država. Če hočeta sodelovati, ne, in vzgoja mladine je sodelovanje, enemu in drugemu je pri srcu, da bo mladina lepo vzgajena, da bo dobila izobrazbo in vzgojo, ki je potrebna. In potem je navadno bilo v misijonih tako razdeljeno. 80% v katoliških šolah pomaga država vsa poslopja in tako, in pa 80%, 22% pa cerkev. Je pa verjetno, ko sem prej omenil sveto mašo, je pa verjetno nekoga, mislim, sveta maša tako povsod enaka, ampak mislim, da tisti obisk ljudi in velikost, koliko pride vernikov, je pa dosti večji. Ja, to je to odvisno od terena. Ne? Če res je to, da je tam maša lahko zelo razkošno glede časa petja, ampak moramo vedeti, da je krščanstvo razširjeno v skupinah, to so vasi, naselja in tam ni množice, ne? Tako da je eno in drugo. Včasih je to v mesto, recimo, ne? Je lahko zelo veselo, bučno, ne? Tam sem bil v župniji Matero, v Lusaki, tam je bilo zelo. Potem, ko prideš na podeželje, tam je pa treba dobiti najprej katehista, ki poučuje, katehist na terenu pripravlja za prvo obhajilo in veruk ima, ne more duhovnik hoditi od kraja v kraj. To se pravi, vzgoja katehistov je strašno potrebna. Se pa je pa položaj drugačen od države do države, pa tudi v isti državi, glede tega, koliko je krščanstvo ukorenjeno. Tako jaz sem najbolj poznal Lusako, glavno mesto. In tam sem imel kot župnijo področje, na katerem je bilo 60 tisoč ljudi, od tega
ena tretjina, ki so se čutili za kristijane, ne, in od tega spet nekateri, ki so se čutili za katoličane. Tako da smo imeli na obilje vsega. Pater Jože, kje jemljete moč, vedrino, da ste blizu ljudem, ko jih poskušate razumeti? Ja, to je težko govoriti. Verjetno je, prva stvar je človekov značaj. To se pravi, vzgoja za prihodnost se v človeku začne v detinstvu. Pravijo, ne, da je več kot pol vzgoje končane do konca tretjega leta življenja. Do 36. meseca. Jaz tega, tako sem to slišal, ko sem bil še mlajši redovnik, sem rekel, no, to so take fraze. Ampak pozneje pa sem prišel do tega, da je to zelo, zelo utemeljeno. Tisti, ki, gremo vzgoj, ne? Tisti, ki svojega dojenčka do tretjega leta končanega, 16 mesecev, razvadijo, pomehkužijo, mu dopustijo, da trma dobi besedo. Ti so si izgojili pač pubertetnika, ki bo narejal, pa odrastnega, ki bo imel svoje težave, navadno. To se pravi, tam se že začenja. No, potem pa gotovo, da ko se pa človek odloča za misijonski poklic, pa tudi se ne odloča vsak. Tudi predstojniki ne smejo nekoga poslati, če ni primeren, da je samostojen. Da je samostojen. Tam dobiš delo in ni nikoga, ki bi te kontroliral, ker se ne da na vse. Tako je bilo, ko smo mi pravzaprav ustanavljali te misijonske postojanke. To je le 50 let, ne, minilo. Danes so te stvari že nekoliko bolj ustaljene. Pa tudi domačinove žele. Imate še tudi podružništvo eno ali dve cerkvi, pa morda kdaj imate svete maše oziroma večja žegljanja pri vas? Ja, pri nas imamo sveti Jakob, to je naša, ne? Na svetega Jakoba, ki je 25. julija. Koga naj pa jaz od naših sredi Ljubljane dobim za sveta Jakoba v cirko. Vse to je vse na morju, ne? Pa v planina. Večinoma pa na morju. Vse to nobenega zbora ne moraš dobiti skupaj. 25. julija. A bodo prihajali iz otokov. In tako da... Takrat so pa misionari doma. In zato sem to praznovanje svetega Jakoba naredil tako. 25. julija je popoldne od pol štirih pa do šestih srečanje misionarjev, ki so takrat v Sloveniji pri nas, v naših prostorih. Tam se pogovorimo, pogostimo in tako dalje in pripravimo večerni program. Potem zvečer je pa srečanje z misionarji v javnosti in razglasim tudi po plakatih po Ljubljani, tako da dobim tudi od drugod, ki pridejo. Na ta način svetega Jakoba proslavljamo z domačimi, pa to skoraj ne bilo mogoče, se vem, člani Župnijskega prostranega sveta so na morju ali pa nekje pri sorobnikih. Na ta način smo to rešili in je prav primerno, da misionarji imajo en dan, ko so najprej popoldne sami s seboj. Misionar ni kot en medvedek, da ga zvečer pelješ, da ga razkazuješ. Oni tudi med seboj se morajo spoznati. Oni se vidijo v domovini, ne na terenu. En pride iz tega enega kraja države, to so ogromne razdalje, se ne poznajo tam. Tu se pa med seboj spoznavajo in to jim omogočim eno popoldne. Tako da jaz osebno, zaradi te srečanj, poznam vse. Ker pridejo nas obiskati, so povabljeni, imajo priložnost, da nam tudi nastopijo in potem se med seboj spoznavajo. Drugače se res bi težko spoznali. Tudi škofija organizira,
Srečanje misionarjev. To je navadno v Stični, včasih ali pa je gor v Celju, v Svetem Jožefu. To je pa misijonski odbor za misijone, ki to organizira. Ampak takrat, ko oni to organizirajo, ni vsak misionar doma. Drugič pa tako, mora biti še več možnosti, ne, ki imajo tako, da so malo med seboj skupaj. Ja. Pa da je tudi prav, če kdo hodi po Ljubljani, kdaj pa vam se še svete maše? Maša je v nedeljo prve ob 8, takrat poje naš zbor, razen poleti zrenemo. Potem pa ob 9:30 je taka glavna družinska maša, ker je tako ljudsko, pa malo tako, ljudsko zborovsko, tako malo spremljava. Potem popoldne pa ob 5. In popoldne 5 ima navadno pater Lojza Bratina, ker je dopoldne drugi zaposlen. In tam imamo pa Daliborja Miklavčiča, organista, magistra, organista, ki stanuje pri nas in ki potem te večere večinoma glasbeno zelo lepo pripravi. Tako da smo imeli prav na visoki ravni pravo koncertno sodelovanje pri mašah v 5. mesecu maju. Pa potem bo spet, kakor mora popočinca v to, bo spet to boljše organizirano. Kaj je pogrožilo srce ob koncu te zanimive oddaje našim gledalcem? Ja, rekel bi, najlepše pravzaprav v življenju je to, da smo kristjani. To mislim, da zaradi tega, ker smo mi po tradiciji kristjani, nam to ni nič posebnega. Nasprotno je to že nekaj tako za nekatere nekaj oguljenega, na kar niti več ne mislijo. Ampak ko si v svetu, v stiku z ljudmi, kot sem sam bil precej let, ne, z ljudmi, ki šele iščejo ali doživljajo krščanstvo, potem vidiš, da pravzaprav to bi moral biti temelj našega zadovoljstva, da smo kristjani, da imamo smisel, da vemo, kdo smo, kaj smo, odkot sploh človek je, zakaj človek živi, pa zakaj trpi. Ne? Torej, to so temeljna življenjska vprašanja. Kaj je življenje, kaj je smrt? Zakaj rojevamo otroke? Ne? In kakšen pomen ima pogled v otroško oko? Kaj zazrem v otroškem očesu? A vidim neko ozadje velikega Božjega načrta in tako naprej. Torej, to je najvažnejše. Mi moramo iz te enoličnosti, smo kristjani, iti do prebujanja te zavesti. Pravzaprav, to je temeljno moje poslanstvo, temeljna narodnost. Temeljna narodnost ni Slovenc ali pa Hrvat ali Kitajce, vsi so lepi pa dobri, ampak da sem kristjan, ne? Da je to nekaj temeljnega in da to imam najrajše. S to lepo mislo, da smo tudi zaključili tole zanimivo oddajo. Jaz vam v življenju želim obilo Božjega blagoslova, vse dobro, pa ostanite še naprej tako blizu ljudem in stojte ob strani in naj vam dobri Bog v večnosti povrne za vse dobro, kar jim ste naredili in boste naredili, pa če dobri Bog da, se vidimo v večnosti. Hvala lepa, pa še pred večnostjo tudi kdaj. Ja. Poslovili se bomo pa z Ljubljane, z tistim lepim, morda že pozabljenim krščanskim pozdravom, hvala Jezus in Marija. V naslednji oddaji bomo pri naših slovenskih zamejcih v Avstriji. Hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod. Hvala ti, o moj Gospod, da nam sonce vsak dan sije in ogriva nam življenje.
razsvetljuje pod se Hristi. Kite išče jo Gospod, za vse zvizde in za luno. Hvala ti, o moj Gospod, ki so kakor moje sestre. Hvala ti, o moj Gospod, na nebo si jih postavi. Hvala ti, o moj Gospod, in jih dal sem, ki so v temi. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. Hvala ti za mater zemljo, ki zelišča cvetje daje, ki jo obdelujemo, da rodi naš kruh vsakdani, za pogumne v utrpljenju. Hvala ti, o moj Gospod, ki odpuščajo ljubezni. Hvala ti, o moj Gospod, daj svoj mir in o Gospod. Hvala ti, o moj Gospod, ko življenje zvečeri se. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. In za našo sestro smrt, ki jo čutim vsak trenutek, a če bom živel ljubezni, dala smisel bo življenju. Za ljubezen, ki je v svetu, hvala ti, o moj Gospod, tvoj dan je vsem ljudini. Hvala ti, o moj Gospod, za življenje vseh otrok. Hvala ti, o moj Gospod, ki prenavljajo na svet. Hvala ti, o moj Gospod, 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 hvala ti, o moj Gospod. Pojem ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, in po meni sem se stvarstvo. Hvala ti, o moj Gospod, zahvaljuje ti ponižno. Hvala ti, o moj Gospod, ker le ti si naš Gospod. Hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, hvala ti, o moj Gospod, hvala ti.